Tam je čestitke, pravi podvig ste danes naredili, veliko Olimpija je padla. Ste verjeli, da lahko to naredite pred potekom? Verjel ali pa ne, ni to način naša igra v tem momentu, se pravi, mi se navremenujemo rezultatom. Pokazali smo, kako slabo igramo, to smo potiskali, to se dogajalo v zadnjih 5-6 krogih regularnega prvenstva, smo zmagovali. Fanci so zdaj sproščeni, dosegli smo tudi prvo in drugo zmago, danes tudi tretjo. Iskreno rečeno, glede na olimpijske rezultate, je bilo težko verjeti, jaz vedno verjamem pred tekmo, da bomo zmagali, tudi tako se pripravim. Odigrali smo odlično, sproščeni, zadevali šute, mogoče Olimpija ni bila danes otvorena, ampak to ni nekaj. Kruševec je danes enostavno pokal po živih. Gledalci so uživali pravzaprav takšne tekme, ne spomnim, da je vaša ekipa odigrala na zadnje. Tako kvalitetne, za tako dobro podporo s tribuno. Zmaga je zgodovinska, to bomo še kasneje videli. O te tekme se bo še govorilo. To ni Olimpija, ki bi bila slaba. Ne gleda igralce, zicer vemo, da imajo težave, imajo skupne težave, tako drugačno. Zelo kompletni z Balkičem in Zlovičem, ki pač ni zaigral, z Ložbokom Zelenskim, da naštevam naprej in enostavno, tudi če oni niso v formi, jih je treba zmagati. Da pa so u formi, so dokazali prejšnjo kolo u parku, su zmagali z lahkoto 32 razlike in tako naprijed, da naštevam raznih Heliosa, ki se jedini ukvirajo. Damjan, Nocojiš je mu veselo, vendar pa bo treba že jutri razmišljati o Zlatorogu. Če ne bo padao Zlatorog, bo tale zmaga proti Olimpiji, kaj je zgubilo na vrednosti? Zmaga ne bo zgubila na vrednosti, mi smo planirali 3 zmage, seveda nekakšnega britanske favorita nemamo ključe, pa zgodili nekaj dana katastrofe. Enostavno tako se bom našel do konca sezone. Hoćemo zadovoljiti publiku, potrudili se bomo. U tem momentu je malo kontradiktorno povedati da je Šentjur favorit proti Lavškem, ampak situacija kakšna je, bi lahko temu tako rekli, ampak jaz ne bom britanske igravce, nekakšno imperativno zmagati.